Na 8. februar se spominjamo največjega slovenskega pesnika, Franceta Prešerna. Na osrednji slovenski kulturni praznik in dela prost dan pa že od leta 1945 hkrati slavimo tudi slovensko kulturo. Na ta dan so se na Bledu zbrali veterani vojne za Slovenijo in drugi pohodniki, ki so se po osrednji slovesnosti ob najstarejšem Prešernovem spomeniku peš napotili proti Vrbi. Zakaj je ta dan za vas tako pomemben? Sprehodili se boste v Vrbo, to je celih 16 kilometrov. Ja, to je 17. pohod in mi prej smo šli v to odločitev, smo rekli, zakaj ne bi veterani, breko, imeli tudi podarek na kulturi, a ne, ker je, kultura je tudi, breko, napravila slovenstvo skozi ta obdobja, da ni bila samo, breko, vojska tista, a ne, spopadi tisti, ki so delali, breko, slovenstvo, ne, napravilo. In smo rekli, dajmo tudi to, da naj rekli, da smo samo sami sebi namen. In še nekaj, ne, ta spomenik je bil vedno na ta dan popolnoma osamljen. Vse se je dogaja tam okrog na poti kulturne dediščine in smo rekli mu, pa mi veterane povezali Linhartovo mesto z spomenikom, prvim spomenikom, postavljenim Prešernu tukaj na Bledu, pripravili kratek program in potem pot nadaljujemo v Vrbo. In smo rekli, ime ne bo pa pohod spomina in prijateljstva, tudi se pravi, da se malo spominjamo. Prijateljstvo je premalo, tako da tudi to rečemo, da more biti, ne. In smo ga še poimenovali tudi po pohod Janeza Svetine. Ker Janeza Svetine so 28. junija 1991 ustreljali v Gornji Radgoni, ne, ker je šel ven, samo hotel slikati zvonik. In ker je imel, bi rekel, aparat s flešem, se je pobliskal in so imeli na vozilih te vklepnih avtomatske iskalce ognja in ga je samo zadev in je bilo konc. Ker on je tam hodil predavati otrokam v osnovno šolo. In tako da, in to je ta 17. pohod, no do zdaj jih je bilo, okrog 2370 jih je bilo do zdaj. Da našem pohod, no, tukaj se nas bo, se pa družil še ne 40, bi rekel, pohodnikov, upokojencev Ministrstva za obrambo z Ljubljane, tako da bo ne 360 pohodnikov letos na tem pohodu. To leto se je 17. pohoda Janeza Svetine udeležilo 310 pohodnikov iz cele Slovenije. Zakaj pa se udeležujete tega pohoda vsako leto? Ja, to je pa, bi rekel, malo v meni v krvi, da se udeležim takih pohodov, ker se udeležim ne samo tega pohoda, leta se zdaj 14. Že tudi prej sva s temo našemu predsednikom območnega združenja hodila, s, bi rekel, z družinam, peš sem pa se pon odločil, da bo še veteranska spravil. Podružil se od pohoda na Krnske jezera, na Triglav, pa kaj tato, ki je v spomin starih časov. Pa na tem pohodu srečate veliko starih znancev. To je pa tudi ena izmed velikih prednosti, da se dobimo enkrat, dvakrat na let pohodniki iz raznih krajev Slovenije. In je to, bi rekel, veliko zadovoljstvo. Pohoda se udeležujejo pohodniki veteranov Združenj vse Slovenije, policijskih veteranskih združenj Sever, Združenja slovenskih častnikov in pripadniki domoljubnih društev. Meni osebno pomeni pohod veliko druženje, kajti prihajajo tudi pohodniki iz drugih delov Slovenije, ki potem združimo dobro s koristnimi in še kaj si povemo, tako da zadevo speljemo, seveda. Ob tem pa zaključimo v Vrbi, kjer je osrednja slovesnost. Prešernova poezija je spev našega naroda. Naša himna Zdravljica pa je edina, ki obenem nagovarja vse narode k miru, prijateljstvu in svobodi. Danes ob slovenskem kulturnem prazniku seveda želim čestitati vsem Slovenkam in Slovencem. France Prešeren je bil svetovljan, je bil moder in pogumen, njegova Zdravljica je bila na nek način vizionarska,
ki opeva vse tiste vrednote, kot so svoboda, demokracija, ko opozarja na sovražnost do drugačnih, do tujcev. In to bi si želela, da s ponosom Slovenke in Slovenci nosimo vsakič, ko se ne samo na dan kulture spominjamo na slovensko kulturo, ampak da bi sploh v času, ko Evropi ne gre najbolje, ko imamo veliko nestrpnosti, sovražnosti, nekih nevarnih nacionalizmov in populizmov, da se spomnimo te vizionarske zdravljice Živi naj vsi narodi. In zame je Prešeren simbol slovenske identitete in s ponosom na ta dan se pridružujem vseh slovesnosti, čestitam pa tudi nagrajencem Prešernovih nagrad, Prešernovega sklada, ki so včeraj v Cankarjevem domu dobili svoje priznanja za delo. Hvala, da ste me povabili na svoj tradicionalni pohod, ki na svoj vrsten, rekreativno-kulturen način združuje praznovanje Prešernovega dne kulture s spominom na veterane vojne za Slovenijo ter spodbuja druženje in prijateljstvo. Morda bom zvenela nekoliko pesimistično, a vse prepogosto se mi zdi, da živimo v obdobju, ko nam v naši Sloveniji neštetih vrednot primankuje. Občutek imam sploh, ko na dogajanje pogledam iz evropske perspektive, da se prepogosto raje kot združujemo, razdružujemo. Fajonova je v svojem govoru ljudi povabila k svetovljanstvu, takšnemu, kot ga je v sebi nosil Prešeren. Pohodnike je pozvala k razgledanosti, odprtosti, domoljubju in uglajenosti. Verjame, da lahko le tak narod edini resnično ostane svoboden in ohranja svoje vrednote.